Hvala Jezus in Marija, dobri ljudje, pred nami se razprotira lepo polje, na vrhu vidite župnijsko cerkev, spodaj vidite kamiličanski samostan in prav na željo naših gledalcev, gostim tukajšnjega župnika Vesoli, gospoda Jožeta, Bog vas živi in lepo pozdravljen, da ste z nami. Lepo pozdravljeni tudi vi. Morda bi na početku povedali, se nam na kratko predstavili, morda kakšno besedo povedali, kje pa zaprav ta kraj Sora leži. Sora leži ob reki Sori, morda je kraj dobil ne prav po reki, drugače pa leži na robu Polhograjskega hribovja, se pravi, južna stran župnija je hribovita, severna stran pa se odpira v Soško polje. Smo pred farno cerkvijo v Sori, odtod je zelo lep razgled po Gorenjski. Skrajno levo, pravi tam na naši levi, so Julijske Alpe in se vidi Triglav, sicer je v oblaki. Potem pod Triglavom je župnija Suha. Potem vidimo tudi tam naprej starodavno cerkev v Crnem grobu. Potem vidimo dve cerkvi na hribih, to sta nad Kranjem, Sveti Jošt pa Šmarjetna gora. Potem je tukaj venec Karavank z najvišjim vrhom Stolom, potem je tukaj le pred nami Stožič, Kamniške Alpe. Potem se vidi tukaj pred nami Soško polje. Mislim, da je nedavno en ministrant prešteval, da se vidi tukaj 25 cerkva. Vidi se pa tudi Jeprca, se pravi naša najbolj severna podružnica, cerkev na Ladi, vas Sora, pa tudi druge vasi, ki spadajo pod župnijo. Oziroma največji del župnije je danes Svetje, to je večji del Medvod. Župnija spada tudi pod dve, oziroma ozemlje župnije spada pod dve občini, pod Škofjo Loko, vasi Draga, Gosteče, Pungart, ostale vasi, zaselki pa so pod občino Medvode. Pred nami je tudi samostan. Graditi so ga začeli v 80-ih letih prejšnjega stoletja in se tudi naselile sestre tukaj. Prej so bivale v Mengšu, v improvizirani skupnosti oziroma samostanu, ki je bolj podoben dobesedno hlevu. In tak župnik, tedani župnik v Sori Lojze Zaplotnik, ki je pokojni, je ponudil to zemljišče samostanu. Škofija je to ponudbo sprejela in takrat so potem začeli zidati samostan. In danes je v tej skupnosti 18 sester. Vsako leto skoraj, da se pridruži kakšna nova sestra, tako da skupnost je živa, raste in je velik blagoslov za kraj, za župnijo, za cerkev na Slovenskem. Da, bi še našega
pripravci in poved, kratko predstavili oziroma in povedali, kako vas je Bog poklical v duhovni poklic? Ja, če bi me vprašali pred 10 leti, bi povedal drugače, kot zdaj, ko gleda človek z eno izkušnjo nazaj. Name je zagotovo močno vplivalo več dogodkov. Verjetno zgodna smrt očeta, bil sem star 10 let, ko nam je oče umrl, tako nepričakovano. Potem pa prihod novega župnika, mladega župnika v župnijo Logatec, odkoder prihajam. Potem sodelovanje v župniji, pri mladinskem veruku, pri bogoslužju. To je vse močno vplivalo name. Čeprav sem v srednjo šolo hodil na elektrotehnično, se pravi, da bi postal elektrotehnik, pa mogoče kasneje vem, elektroinženir, karkoli, sem po odsluženem vojaškem roku, po zadnjem letniku, začutil, da me to ne more osrečevati. Tako da sem tvegal ta korak in šel v bogoslovje, nisem vedel nekje stavba, nekje fakulteta, pravzaprav nisem nič vedel. Samo vedel sem, da mora življenje biti nekaj drugega kot pa računi, pa žice, vodniki in tako naprej. Vaš župnijski zavetnik je sveti Štefan, bo tako kakšno besedo o vašem pametnem zavetniku? Ja, zelo smo ponosni na naše zavetnike, imamo še 6 podružnic poleg Hvarne cerkve. Da je cerkev posvečena svetemu Štefanu, je zagotovo pomembno, ker je ustanoviteljica te župnije, ne prihaja iz Salzburga, ampak iz Ogleja. Se pravi, Oglejska cerkev je matična cerkev te župnije. Oglejski patriarhi so tudi upravljali to področje, se pravi južno od Drave, severno od Drave pa Salzburg. In kjerkoli je Oglej pošiljal misionarje in jih postavljal, so ustanavljali cerkve, ki so bile povezane z matičnim patriarhatom, se pravi z Oglejem, in zato je pri nas tudi sveti Štefan, tako kot originalno Oglejo. In tudi po ostalih podružnicah imamo same stare svetnike, kar pričuje o starosti te župnije. Približno 1000 let dejansko je stara župnija. Smo v Parni cerkvi pred daritvenim glavnim oltarjem, pred prezbiterjem. V središču prezbiterja je podoba svetega Štefana, učenca, diakona. V naročju ima kamenje, s katerim je bil kasneje posud, ker on predstavlja to njegovo učeniško smrt. V desni roki ima palmovo vejo. To se navezuje na knjigo Razodetja, kjer nosijo pričevalci, učenci v svojih rokah palmove veje kot znamenje svoje zvestobe do smrti, učeniške smrti. Strop je prvotno ohranjen, se pravi okrašen s svetim okraski, pa Jezus, podoba Jezusa je sem sveta, potem pa so še 4 angeli, ki igrajo vsak na svoj inštrument. Potem imamo 2 barvni okni, narejeni v Innsbrucku na začetku 19. stoletja, oziroma ob koncu. Nižje od oken so podobe svetnikov, zavetnikov naših podružničnih crkva, sveti Nikolaj na Jeprci, sveti Andrej na Gostečah, sveti Florija na Tehovcu, nadangel Mihael v Dolu, sveti Peter, Pavla sicer ni narisanega, sveti Peter in Pavel na Ladi in Moko in Fortuna na Vsovniku. Cerkev je že 3. po vrsti v tej, oziroma na tem mestu, v tej župniji. Prvotna cerkev je bila verjetno v
si romanskega izvora, za drugo vemo, da je bila zidana v gotskem slogu. Ob koncu 19. stoletja, tam je leta 1880, pa je bila cerkev od starosti in potresov že tako poškodovana, da je takrat škof ukazal cerkev zapečatiti zapret in postavil župnijo pred odločitev, ali popravite cerkev ali pa zidate novo. In ljudje so se odločili, da bodo zidali novo, staro so podrli in nižje od nje, se pravi tam, kjer je danes pokopališče, je postala prvotna cerkev, malo nižje od nje so pa zdaj potem postavili to novo. Temelj kamen je postavljen leta 1884. Je zelo skladna cerkev, lepa je. Tudi ko ni bila obnovljena, je bila lepa. Ko sem prvič vstopil kot župnik v to cerkev, sem takoj začutil, da je cerkev lepa. In dobro sem se počutil v njej. Tako da je arhitektura in sama postavitev vseh predmetov v cerkvi je takšna, da človeka pomirja dviga Bogu, ki je osredotočen na bistveno. Pred nami je kip srca Jezusovega, je iz enega kosa, z lesa. Prvotno je bil pobarvan, se pravi polikromiran. Pri obnovi pa smo se odločili, da ohranimo les, ker je les lep in se nam zdi, da barva samo prikrije eno lepoto. Ohranili smo oziroma pozlatili smo samo Jezusovo srce. Prav tako smo v lesu ohranili vse ostale lesene dele tega podstavka in tudi baldahina. Stranski oltar svetega Jožefa je tudi nov, narejen iz masivnega javorjevega lesa. Tudi tukaj smo se odločili, da ohranimo les takšen, kakršen je, se pravi brez nanašanja barv. Prejšnji oltar, oziroma kar oba stranska oltarja, sta bila narejena slabo. In sicer v župnijski kroniki imamo podatek, da so to delali eni mladi fantje. Eden od njih je bil sin znanega rezbarja, vendar je župnik v dobri veri, da so to res mojstri, zaupal to zahtevno delo njim in celo ponudil stanovanja. In po enem letu, tako piše v kroniki, niso ti fantje naredili nič. In potem se župnik razjezi in na hitro potem nekaj sestavijo. Tako da smo potem te oltarje odstranili oziroma ohranili tisto, kar je bistveno, kar je bilo dobro in postavili na novo. Sliko svetega Jožefa je napravil Mašukov, Nikolaj Mašukov. Sam timpanon, se pravi tisto, kar je v steklu, pa je napravila Mira Ličen Krmpotič. Stranski barvni okni je napravil Marko Jerman in upodabljata škofa Slomška, ki v naročju drži stolno cerkev v Mariboru. Pod njim pa je Bransaleški Finžgar, kot pisatelj, duhovnik, tudi v župniji Sora. Tukaj pa je predstavljen kot urednik Mohorjeve družbe. Desno pa vidimo enega največjih Slovencev, misionarja Friderika Baraga, ki je deloval med Indijanci okoli velikih jezer, v današnji Kanadi, v Severni Ameriki. V roki drži knjige, ker je bil hkrati tudi buditelj te narodne umike, sestavil je recimo
slovar očitvejskega jezika, angleškega, nemškega, v bistvu eno konkordanco, poleg misionarskega dela in gorečnosti za Božje kraljestvo, torej tudi narodni verski voditelj. V tem barvnem oknu je podobljen stari Kristus, tudi to okno je delo Marka Jermana. V tem stranskem oknu, ki je na ženski strani parne cerkve, je upodobljena Marija vnebovzeta. Na sam praznik je tudi žegnanje parne cerkve, se pravi, imamo celodnevno češčenje in v bistvu največji župnijski praznik, poleg praznika svetega Štefana. V stranski kapeli parne cerkve imamo upodobljena dva velika človeka. Za zgodovino slovanskih narodov pravzaprav temeljnega pomena, to sta sveta brata Ciril in Metod. Pod njima je upodobljena parna cerkev, ki gre za procesijo. Še enkrat lahko kot zanimivo spomen, da je tukaj procesija, za veliko noč, vstajenska procesija ob 4 zjutraj in gre prav po tej poti, se pravi, kakšne pol ure, morda celo kakšna minuta več je poti, procesi, v bistvu še, lahko rečemo, popolni temi. Tako kot piše v Evangeliju, da je šla Marija Magdalena, ko je bila še čista tema grobu in potem poznani veselo novico, da je Kristus vstal. Zakaj smo tukaj dali oziroma so se odločili za ta sveta brata? Metod kot menih in Ciril kot snegočko sta med Slovane ponesla Kristusa evangelij. In ne samo to dala, sta ima tudi pisalo knjige v slovanskem jeziku in postavila temelje narodne samobitnosti mnogim slovanskim narodom, praktično vsem na Balkanu, kasneje potem pa tudi Rusom, Ukrajincem, Belorusom. Svetega, oziroma kar opa sveta brata smo podobili tudi na kapelici pri vstopu na pot k tej cerkvi in sveti Metod drži v rokah knjigo s črkami glagolice, ker je sveti Metod sestavil prav posebne črke, ki se imenuje glagolica in je sestavil črke primerne pa ustrezne glasove, ki so jih pač Slovani govorili v tistem času. Kot vemo, sta bila doma iz Soluna, v tistem času pa je ves Peloponez dejansko zavzela slovanska vojska, oziroma so se Slovani ponaknili praktično na tem, še dlje. In samo mesta so ostala grška, podeželje po slovansko in ker se otroci verjetno igrajo, brez predsodkov sta se slovanskega jezika naučila ob druženju svojimi vrstniki, verjetno kot otroci. In ta dialekt, ta jezik je potem postal osnova tudi starocrkvene slovanščine. Glagolica se je uporabljala praktično do drugega vatikanskega koncila in ni dosti manjkalo, da bi bil misal pripravljen še pred drugim vatikanskim koncilom, se pravi, da bi lahko duhovniki maševali v svojem jeziku. Vse so lahko torej v slovenski Istri, predvsem pa veliko bolj pa na Hrvaškem, zlasti na nekaterih otokih. Stranski oltar v
Brezjanske Marije je prav tako nov. Skupaj s oltarjem svetega Jožefa smo postavili v letu 2012, se mi zdi. Slika pa je bila nekoč v nekdanjem župnišču. Je v bistvu kopija Brezjanske Marije oziroma Rajerjeve Marije. Kroni pa sta delo ko naših župljanov. Takrat, ko je še bil tukaj moj predhodnik, gospod Lojze Zaplotnik, je povabil ljudi, da so dali svoje grobe in tako so napravili te dve kroni in sta znak velikodušnosti tukajšnjih ljudi. Tudi barvno steklo oziroma timpanon je delo Mire Ličen, Karambotič. Kakšen je bolj tip župnije Sora? To vam pomaga pri pastoralnem delu? Ja, utrip župnije je, se mi zdi, tako običajen. Nič posebnega ne delamo, mašujemo, učimo verovuk, pokopavamo, poročamo. Se pravi te redne stvari, potem pa so še, recimo, poleti oratori, kakšne druge prireditve, recimo koncert Caritas ali podobnega. Župnija ima okoli 4500 prebivalcev, od tega je katoličanov recimo 3000, ker je to precej novo naselje oziroma mesto, zlasti ta del na levem bregu reke Sore, se pravi Svetje med vode današnje, ki še vedno spadajo pod Soro. Katere skupine pa deluje v župniji? Deluje zakonska skupina, potem svetopisemska skupina, torej redne stvari, ki so v župniji, nič posebnega. Lansko leto smo imeli v župniji novo mašo. Kakšni so vaši spomini na novo mašo, novomašnika, oziroma kako so župljani sprejeli? Ja, nova maša je res velika milost za župnijo. Na njo smo se pripravljali zapravo vsa leto bogoslovja našega novomašnika, posebej pa zadnje leto. In res smo hvaležni Bogu za ta velik dar, zato ker nova maša pa res poveže župnijo, bodi si pri pripravi, molitvi, slavu. Tudi kraj je bil vključen. Recimo novo mašo smo imeli na dvorišču pred župnijskim domom, ne v cerkvi, ker je bila za to priložnost premajhna. In so sodelovali gasilci, so postavili šotor. Smo zelo hvaležni za to, ker je šotor bil velik in je lahko sprejel pravzaprav vse obiskovalce. Sicer bi jih sonce kar močno žgalo. Ljudje so prihajali plest vence, čistiti okolico, postavljati mlaje. Se pravi, to dogajanje, mladi so se zbirali k strežbi oziroma pripravi, potem pri postrežbi po novi maši. Tako da en tak poklic, nesebičen, zelo, zelo poveže župnijo in prikliče na dan vse tisto, kar je dobrega v človeku. Po duhovnikovih rokah prihaja med nas Jezus. To je tudi en velik blagoslov, kaj ti duhovnik prihaja iz ljudi in odhaja zopet nekim drugim ljudem. Ne? Ja. V preteklosti stoletja sta tukaj v tej župniji služovala dva znamenita slovenca, to je Valentin Vodnik in Franc Starešnik Finžgar. Morda kaj bi povedali na kratko o njima? Ja, tudi to je, kaj ne rečem, smo veseli, no, da imamo take častitljive predhodnike, ki so pomembni ne samo za župnijo, ampak tudi za narod. Predvsem Vodnik, pa potem še Finžgar. Finžgar je tukaj pustil pravzaprav svoje najboljša leta, od leta 1908 do konca Prve svetovne vojne. Tukaj se je zelo uživel, povezal z ljudmi,
ker so bili tudi težki časi. Vojna je vedno nekaj, kar je preizkušnja tudi za družine vojakov, ki so na bojiščih. Vem, da je mnogokrat posredoval, ustanavljal razne skupine, pa tudi pomagal ljudem pri čisto konkretni organizaciji, pri kraju recimo vodovod in druge stvari. Od tukaj je odšel potem Trnovo, ampak svoja najboljša leta je pustil tukaj, ali pa je dal tej župniji in je dobil tudi mnogo snovi za svoje pisanje. Tako da ga imamo v farni cerkvi zdaj tudi obeleženega v barnem oknu, tudi kot urednika Mohorjeve družbe. Katere podružnice pa imate v vaši župniji, kar nekaj dne? Da, imamo zelo lepe, stare podružnice, najstarejše je vse po pričevanju in dokumentaciji cerkev v Kostečah, sveti Andrej Apostol. Je gotovo najdragocenejši kulturni spomenik v župniji, bogata s freskami, ima tudi kasetiran strop iz 16. stoletja, morda še starejši, tudi restauriran. Potem imamo cerkev svetega nadangela Mihaela v Dolu, potem imamo dve hribovski podružnici, ena je na Vsovniku, sveti Mohor in Fortunat. Ta je na višini 858 metrov in je zelo, zelo lep razgled po celem Soškem polju in po hribih okoliških. Na Tehovcu svetega Florijana, na ladji, pa ne kot barka, ampak ladje se imenuje Krej, cerkev svetega Petra in Pavla in na Iprci svetega Miklavža, se pravi šest podružnic. Kar precej dela. Kako pa vidite mladino kot duhovnik v župniji? Ja, mladina je naše upanje, prihodnost in se mi zdi, da je duhovnikova naloga, da jim pomaga odkriti darove, ki jih imajo in jih imajo zelo veliko in da jih poveže, da jih navduši za Kristuse. Kako pa naj mladi fant ali punce, ki nas morda gledajo, prepozna, da jih Bog kliče v duhovni poklic? Verjetno tako čisto enostavno ni, da slišiš duhovni poklic, mislim, poklic, da te Bog kliče v duhovni poklic. Ja, jaz mislim, da mora biti en klic k služenju. Se pravi, da mora začutiti, da je njegovo življenje, da ni njegovo življenje. Se pravi, da je njegovo življenje dar za druge. In se mi zdi, da ko odkrije to lepoto, da lahko svoje darove, svoje življenje, svoje roke ponudi Bogu, potem zagotovo je poklican v duhovni poklic. Na začetku podaje sem omenil tudi karmeličanski samostan, ki je v vaši neposrednji bližini. Morda kakšno besedo, kako vi vidite sestri karmeličanke, ki so v zaprtem redu klauzure in verjetno, če odkrije tisto notranje srečo, kot ste menili malo prej, da služi Bogu, je verjetno to največje blagoslov. Ja, samostan je, kaj ne rečem, en jedrski reaktor za ta kraj, za to župnijo, za cerkev na Slovenskem zagotovo. Njihovo poslanstvo je predvsem molitev, zlasti molitev za duhovnike, za duhovne poklice, ker sem sam redno tam na kosilu vsak dan. Vem, da kličejo z vse Slovenije, počasih tudi stojine za molitev, tako da imajo da so pravzaprav veliko bolj povezani z ljudmi ali so povezane z narodom, s cerkvijo, z njihovimi težavami, trpljenji, stiskami, prošnjami. Jaz mislim, da je duhovniški poklic, če konkretno vzamemo poklic župnika, je najbolj univerzalen poklic, se mi zdi, ki ga lahko človek opravlja. Glejte, jaz se srečujem
z otroki, z mladimi, z odraslimi, z mladino, z ostarelimi, z bolnimi, se pravi, spremlja življenje od začetka do konca. Potem si postavljen tudi na čelo, se pravi, se naučiš biti pastir, vodnik. Potem so tukaj čisto konkretne naloge, kot so obnove, se pravi, si zidar, si vzdrževalec, ekonom. Se mi zdi, da ti ponudi toliko izzivov ta poklic kot noben drug. Si tudi izpostavljen, se pravi, moraš zelo zrast, da preneseš ta pritisk, ki mogoče včasih ni lahko, ker si vedno na očeh, vedno si lahko predmet pogovora, kritike. Točno tako. Jaz bi še naše gledalce povabil, da molijo za svetost duhovnikov, za nove duhovne poklice, za svoje najdražje in če dobri Bog da, da jim pravzaprav molitev postane sveča. Gospod župnik, kje pa vi jemljete moč, da ste tako blizu ljudem? Nič posebnega. Pač redne stvari, ki jih duhovnik opravlja, pa je ljubo, da jih opravlja, se pravi. Breder, molitev, rožni venec, pred mašo, sveta maša. Meni tudi zelo veliko pomaga srečanje z ljudmi, verouk, se pravi, delo s mladimi. Učim praktično v verouk razen prvega in drugega razreda in potem rastem z otroki. In je to tako eno veliko veselje pa milo, zato ker če pogledamo šolski sistem, tam so razredni učitelji, potem, ko pride v više razrede, se zamenjajo. Medtem kot tukaj pa raster z otrokom. In tako, no, se mi zdi, da jaz kot pastir poznam nje, oni pa tudi mene potem poznajo. Je razlika, če uči verouk duhovnik? Ja, se mi zdi, da je to velik privilegij, no, da lahko učimo rekel, od začetka do konca otroka, če si to kdo na župni, seveda, da se lahko razvrstijo po vseh letnikih. In ja, moram pa nekaj reči, da me vsako leto bolj omejuje knjige, tako da že kar nekaj let nimam knjig za 8. pa 9. razred, imamo samo svetopismo pa zveze. Ker opažam, da jih učbenik pa delovni zvezek preveč spominja na osnovno šolo in dobijo en odpor do zvezkov, do knjig, se mi zdi, da tudi otrok, pa če sem iskren, tudi jaz se veliko raj pogovarjam, veliko raj, če vidim, da je pogovor stekel, pustimo lekcijo, pa se pogovarjamo. Tako da sem hvaležen, da sem lahko toliko svoboden, da me nihče ne drži za vrat, zakaj pa nisi te lekcije vzel, zakaj nisi cele knjige predelal in tako naprej. Točno tako, to ste zelo lepo povedali. Morda, kako pa vidite družino v teh težkih časih, ki je verjetno najbolj na udaru? Ja, družina danes ni lahko, zato ker, gledajte, prihajajo iz službe ob, ne vem, če obtrečem ob treh, sem zelo optimističen, ker jih je zelo malo, ki pride ob treh domov. Največ jih pride ob štirih ali po petih in sploh nimam predstave, kako sploh zmorejo biti očete in matere, ker potem pele otroka na ta krožek, veruku, nogomet. Se mi zdi, da je življenje danes zelo nenaklonjeno družini. Se pravi, je treba prav zavestno se truditi, da je še kaj družinskega življenja, ker ni tako, kot je bilo recimo vse v mojem času, pa ne pri nas doma je mami prišla iz službe ob 12. Je res, da je začela ob 5, ampak ker sem prišel iz šole, je bila mami doma, južna je bila kuhana, danes po otroci, ne vem, če med tednom, kaj je dosti skupaj kot družina. Tako da se mi zdi, da mora duhovnik to razumeti, biti v opora družini, pomaga družini, ne obsojati družine. Karkoli lahko duhovnik pomaga, je veliko.
To ste lepo povedali. Je pa verjetno, če družina moli skupaj, to se pravi, da se vzame tisti čas, če se da, da imajo kosilo ali večerjo, da pomolijo, da imajo skupno molitev, da gredo k sveti maši, da molijo rožni venec. Je to en velik blagoslov in to otrok verjetno tudi ponese, takrat, ko je odrasel, se sam po sebi to povidi. Zagotovo, družina je še vedno in vedno bo prva in najpomembnejša skupnost. Tako da tukaj ne bo noben zakon, noben družbeni sistem spremenil tega dejstva. To je sigurno. Tako da družina, ki uspe kakorkoli, bodi si v nedeljah ali med tednom, biti družina, biti skupaj, tudi med počitnicam, ravno kar mi je nekdo povedal, da si celo 21-letna hčerka želi iti starši še na morje. Rekel za me, ker priznanje, ker se dobro počuti. Tudi med nami, ali pa med mlajšimi brati in sestrami. To je eno lepo priznanje za družino. Potem pa tudi sam vidim, kakšen blagoslov. Otrok, ki ima družino, kjer starša živita po nekih vrednotah, ki se trudita za duhovno življenje, ki ima v zakramenti nekaj pomenijo, se pravi spoved, ohrilo, sveto pismo, ki je vključena tudi v dejavnosti, se pravi, ki ne živi samo zase. Ker največji problem, se mi zdi, tega sveta je individualizem, se pravi, živeti samo zase, samo moje počitnice, moja hiša, moja služba, dokler ne preskoči na naše, se pravi, da reče naša župnija, naša domovina, naš kraj, naše službe, potem ne more biti tudi sreče v taki družini, zato ker sreča je vedno sad ene vključenosti v eno občestvo. Ne moreš iti sam kot Robinson v nebesa. Tudi jaz pa je več bi se dajali, več bi se prijemali. Ja. Kdaj pa imate pri vas svete maše oziroma večje slovesnosti, ko bi morda gledalce povabili? Svete maše so slovesne tako kot po drugih župnijah, se pravi v vseh glavnih praznikih. Imamo farni praznik na svetega Štefana, še vedno zelo priljubljen praznik, čeprav so božični prazniki prej, ampak to ljudi ne ustavi, da ne bi prišli potem še naslednji dan k slavju. Potem samo farno žegnanje imamo 15. augusta, se pravi na Veliki Šmaren. Takrat so res tudi dopusti, tako da včasih je bilo to morda bolj primeren datum, danes je, ampak kdor more, pač pride. Potem pa ena velika milo za župnijo je tudi velikonočna procesija, ki je pa tukaj že stoletje ob 4 zjutraj. In potem je župnija Sora znana, daleč na okrog, tudi ljudje prihajajo. Ko sem prišel v Soro, so rekli, gospod župnika, bote ukinil to mašo štirih. Se je rekel, zakaj pa? Ja, ni malo prezgodaj. No, zdaj lahko rečem, da je to zagotovo najlepše bogoslužje v celem letu. Tudi vzdušje je lepo. Zakaj? Zato, ker k tej sveti maši pridejo tisti, ki jim to nekaj pomeni. Ker je treba to vzvode vstati. Recimo leto se ura premaknila ravno na to nedeljo. Pomenilo, da so morali ljudje vstati ob 2 zjutraj, da so lahko sem prišli. Ker ob 3 se ura predstavlja. Ampak je bilo še zmeraj veliko ljudi in je vzdušje res lepo. Tako da, če hočeš imeti eno dobro sito, je pol zgodna ura zagotovo tisto sito, ki je, rekel, ljudi na nek način razmeji med tiste, ki nekaj zelo veliko pomeni, pa tiste, ki so
recimo, običajni kristijani. Kaj bi pa položil na srce našim gledalcem ob koncu te zanimive oddaje? Mislim, da je središče vsega Kristus. Se pravi, evangelij, spoznati Jezusa, bodi si po evangelijih, bodi si po pričevanju drugih ljudi. Se mi zdi, da ko človek bere evangelija ali pa recimo Pavlova pisma ali pa druge novozavezne spise, da ta duh, ki preveva te spise, potem človeka tudi spreminja. To je tako, kot če si, kot pravi papež, če si eno uro v štali, zagotovo dišiš po štali. Ne? In če si v teh tekstih, teh besedilih, če jih občuduješ, prebiraš, premišljuješ, te ta duh spreminja. In se mi zdi, da je nemogoče, da bi nekdo zamahnil z roko in rekel, me pa Jezus nima kaj dati, povedati. Se mi zdi, da je to res središče. No? In če končam s Pavlom, Pavel pravi, ne, da ne živi več on, ampak Kristus. Se pravi, da je tako vzljubil Kristusa, da bi samo še on v njegovem jeziku, besedah, dejanjih. Tako da to se mi zdi glavno sporočilo in tudi bistvo naše vere. Gospod Župnik, jaz se vam zahvaljujem za pogovor, misli, ki ste jih podelili z našimi gledalci. V življenju vam želimo bilo Božjega blagoslova, vse dobro in ostanite še naprej tako blizu kmečkemu človeku oziroma vsem ljudem in naj vas Bog in nebeška mama Marija blagoslavlja pri vašem delu in vsekakor pa ta pot, ki jo imate z otroci, z veroučitelji, je lahko tudi vzgled marsikomu. Hvala in pokloni. Hvala lepa tudi vam. Dragi prijatelji, dobri ljudje, zahvaljujem se vam za pozornost. V naslednji oddaji bomo v Škofiji Celje. Morda bi dodal, da v svojem življenju daste Boga na prvo mesto in zagotovo bodo vse stvari na pravem mesto. Poslovili se bomo pa morda že s tistim malo pozdravljeni krščanski pozdrav, hvala Jezus in Marija.